Pretekli teden je družba Talum d.d. obeležila 68 let, odkar je iz elektroliznih peči pritekel prvi aluminij. Sobotnega dne odprtih vrat se je udeležilo približno 350 obiskovalcev, kar je dokaz o dobri pozicioniranosti Taluma v lokalnem okolju. Ja, že to, da praznujemo, pomeni, da smo nekaj v preteklosti delali prav. Ne glede na zahtevne razmere, turbulentne, dinamične in nepredvidljive okoliščine, ki jih zdaj dejansko poglablja še energetska draginja in energetska kriza, ki seveda v veliki meri zaznamuje našo proizvodnjo, pa ne samo našo proizvodnjo in predelavo vseh materialov, je seveda neki dodatni impuls, ki vpliva na razmere in poslovanje, ampak tako kot sem povedal, mi smo v preteklem obdobju marsikaj postorili in že to, da smo danes tukaj, da smo praktično v enakem obsegu tukaj, ne glede na to, da smo kratkoročno zaradi energetske draginje sprejemali boleče odločitve, nam daje optimizma tudi, ko gledamo naprej in prav je, da se ob takih trenutkih tudi malo zaustavimo, se pogovorimo, se tudi poveselimo in družimo, ne nazadnje nam je to zdaj v dveh letih tudi malo manjkalo. V podjetju Talum je zaposlenih skoraj 1500 sodelavcev, kar prinaša tudi odgovornost podjetja do slehernega zaposlenega. Ja, še posebej pa, če črpaš energijo za vodenje iz ljudi, to je zelo velika odgovornost. Mogoče se je premalo tudi zavedamo, tudi takrat, ko vzpostavljamo in pripravljamo pogoje za to, da lahko industrija in gospodarstvo v Sloveniji deluje. Nismo na primerljivem nivoju in na enakem nivoju in konkurenčnem nivoju z ostalimi državami, članicami in tu nas čaka nekaj dela in z temi pogoji bi lahko naše gospodarstvo, glede na to, da deluje v nišah, glede na to, da smo nadpoprečno učinkoviti, glede na to, da imamo bogate izkušnje, hkrati pa, da imamo zelo veliko znanja naših ljudi, bi lahko leteli še malo više in malo hitreje.